Gospodarstveniki so skupaj z regionalno gospodarsko zbornico Postojna in podjetji ter občinami iz Primorsko-notranjske regije na posvetu Okrožno gospodarstvo izzivi prihodnosti 21. marca soglasno podprli koncept krožnega gospodarstva, so sporočili z občine Postojna. Sodelujoči so izpostavili primere dobre prakse in pilotne projekte, katerih pa v tem trenutku brez ustreznih mehanizmov in podpore še niso sposobni izvesti. Izrazili so namero, da morajo občine iz regije čim prej pristopiti k sistemskemu projektu ravnanja z odpadki in pozvali k izgradnji centra ponovne uporabe odpadkov. Udeleženci so izrazili pričakovanje, da naj zaradi šibke ozaveščenosti javnosti postane koncept krožnega gospodarstva del izobraževalnega procesa na vseh nivojih, v šolskem sistemu, v podjetjih, javnem sektorju in politiki. V Rotari klubu Postojna Cerknica, ki so bili pobudniki dogodka, bodo skupaj s podporo postojnskih srednjih šol že v mesecu maju v regiji izvedli pogozdovanje na območju hektarja gozdnih površin, ki so ga uničili žled, vetrolom in napad podlubnikov. Oddaje, v katerih bomo prikazali poglede različnih udeležencev posveta krožno gospodarstvo, bodo na sporedu v naslednjih dneh. V Sloveniji je vse več mater, ki imajo vse manj otrok. Povprečna starost mater v Sloveniji trenutno narašča, Slovenija pa je med tremi članicami Evropske unije, kjer so matere najbolj delovno aktivne, je v statistiki pred materinskim dnevom objavil statistični urad. Trend kaže, da v Sloveniji rodi vse več mater, ki pa imajo skupaj vse manj otrok. V letu 2017 je v Sloveniji rodilo 19.882 žensk, kar je 80 manj kot v letu 2016 in približno toliko kot pred 25 leti. Od teh je 9.268 žensk rodilo prvič. Matere so skupaj rodile 20.241 otrok, kar je pol manj, kot se jih je letno rodilo v sredini 60. in 70. let prejšnjega stoletja, so sporočili na Slovenski tiskovni agenciji. Stopnja rodnosti je bila v Sloveniji v letu 2017 1,62 otroka na žensko. Najnižja je bila na Malti in v Španiji, najvišja pa na Švedskem in v Franciji. Včeraj sta ob 16.40 na regionalni cesti med Postojno in Planino na Raubar-Komandi trčila osebno vozilo in motorist. V nesreči je bila ena oseba telesno poškodovana. Gasilci prostovoljnega gasilskega društva Postojna so zavarovali kraj dogodka, odklopili akumulatorje ter pomagali reševalcem pri oskrbi in prenosu do reševalnega vozila. Reševalci nujne medicinske pomoči Postojna so poškodovanca oskrbeli in prepeljali v Univerzitetni klinični center Ljubljana.